Talasa je grška beseda za morje. Pojem talasoterapija ne označuje le izkoriščanja produktov morja v dobro našem zdravju in lepoti s pomočjo uporabe starodavnih in modernih tehnik, temveč se nanaša na celoten način preživljanja prostega časa in rekreacije, ki ga nudi obmorska klima. Od sprehodov in kolesarjenja v solinah in ob obali do zdrave in pestre mediteranske kuhinje. Ta pomembna veja zdravilne dejavnosti uporablja produkte morja v preventivne in kurativne namene, tako v rehabilitaciji kot v kozmetiki in na področju wellnessa. Vrsta uporabljenih produktov, kot so morska voda, slanica, morska klima, alge, morsko blato, solinsko blato in pesek, tehnika njihove uporabe in kombinacija le-teh so v stalnem razvoju. V Talaso centru v Portorožu že dobro stoletje uporabljajo darove morja, ki prihajajo iz sečoveljskih solin. Talaso center je naš najbolj pomembni termalni center, ki združuje in zdravi ter pomaga pri dobremu počutju z uporabo naravnih lokalnih faktorjev, kot so fango, slanica, potem sol, uporaba soli, uporaba morske vode in pa tudi alg. V tem obdobju je zelo priporočljivo seveda, da kožo pripravimo na zimo. Zelo priporočljivo je zdravljenje vseh različnih bolezni lokomotornega sistema, torej obloge za blatom, toplim blatom, razni pilingi za soljo, torej očiščenje kože na začetku, da spravimo iz telesa odmrle celice, ki so se čez poletje nabrale. Produkti Talaso centra so izredno pomembni za zdravje in pa za zdravljenje. Saj obloge telesa z blatom zelo kurativno delujejo na telo, pomagajo pri raznih bolečinah, torej revmatskega izvora ali pa tudi bolečinah po poškodbah. Tako da imajo tudi efekt lepotni efekt, ampak v večji meri je tu izpostavljen ta kurativni efekt na telo. Pri odstranjevanju celulita se v Talaso centru poslužujemo predvsem uporabi alg, ker v bistvu razstrupljajo telo, napnejo kožo in pa seveda odstranjujejo, topijo maščobne blazinice in pa posebni talaso detoks masaži, ki z tehniko limfne drenaže potem odstranjuje odvečno tekočino v telesu in pa s tem pomaga pri hujšanju in odstranjevanju celulita.